Lepo pozdravljeni. Takole malce čez istrsko mejo, bomo rekli, se nahaja Lipica. V čudovitem kraškem območju oziroma na čudovitem kraškem območju pa seveda stoji že dolgo časa kobilarna, ki letos praznuje 444 let in na to tako rekoč okroglo obletnico so pripravili tudi nov zakon o kobilarni Lipica. No, danes je z nami Aron Huazeva, vodja prodaje in marketinga v kobilarni Lipica, da nam malo več pove tudi o novem zakonu. Lepo pozdravljen. Lepo pozdravljena in hvala za povabilo. Najprej čestitke, 444 let je res kar lepa doba. V kakšnem stanju je trenutno Lipica? Bo za nov zakon prinesel kaj dobrega ali gre predvsem za spremembe, ki ste jih tako ali tako načrtovali zdaj že leta? 444 let je dolga doba. Kobilarna Lipica je skozi ta 400 let pa pol doživela veliko sprememb. Navsezadnje v samih 70 letih poslovanja, zadnjih 70 letih poslovanja smo zamenjali dve državi, več upraviteljev, več ministrstv, ki so upravljali tudi s kobilarno Lipica. In če vprašanje, kakšna je Lipica, v kakšnem stanju je danes, bi lahko rekel, da je pravzaprav v dobrem stanju v primerjavi s tem, kar se je dogajalo recimo zadnjih 100 let. Vsekakor se današnji časi težko kosajo z investicijami v času Habsburžanov, nekega drugega obdobja, ko so konji tudi predstavljali nujno potrebo in osnovo za delovanje. Danes je Lipica vsekakor bolj kronski dragulj slovenskega turizma, slovenske kulture. In moram reči, da stanje je dobro. Predvsem bi to poudaril, da smo v zadnjih 12 letih v enem relativno pomembnem investicijskem ciklu, da se kar dosti vlaga od celovite obnove kobilarne Lipica 1, 2, ko se je v bistvu urejalo okolje, ko so se urejali drevoredi, ko so se urejali pašniki, ograje, drevesna baza, se pravi tudi zgradbe v končni fazi obnove starega zgodovinskega jedra, kjer smo preuredili zgradbe v interaktivni muzej. Je v bistvu stanje dobro in je kobilarna Lipica zagotovo na pravi poti k še boljšemu in dodatnemu razvoju. Zdaj, kar se zakona tiče, zakon vsekakor prinaša neke spremembe, ki so potrebne, ki so bile potrebne in verjamem, da so tudi zakon osnova, na podlagi katere bomo uspeli Lipico pravzaprav pripeljati v še boljše stanje, kot je danes. Zakaj je bil pravzaprav novi zakon potreben? Zdaj, ena od glavnih sprememb se zdi, da je ravno v bistvu sprememba v načinu poslovanja, da bo vse torej pod eno streho. Ja, že danes je. Na nek način že danes je. Kaj to pomeni? Zakon, ki se je sprejel 6 let nazaj, je v bistvu definiral oziroma postavil vzpostavitev 3 družb. Trenutno sta vzpostavljeni 2. In sicer je zakon o kobilarni Lipica 1, novela 1 2018 predvidel vzpostavitev holdinga kobilarne Lipica, ki bi kot matično podjetje na to obvladoval še hčerinski družbi, in sicer kobilarna Lipica in pa Lipica turizem oziroma turistični del. Turistični del, se pravi tretje podjetje, se nikoli ni vzpostavilo, tako da smo zadnjih 6 let delovali na principu holdinga, znotraj katerega so bile združene tudi turistične dejavnosti, in pa podjetje kobilarna Lipica d.o.o., ki je deloval kot koncesionar oziroma kot družba, ki je pravzaprav upravljala z kulturnim spomenikom in pa z vsem, kar se tiče torej z nalogami javne službe. Novi zakon dejansko združuje podjetji holding kobilarna Lipica in kobilarna Lipica v nov poslovni subjekt, ki bo pravzaprav pravno nasledil holding kobilarna Lipica in si simultano tudi pripojil družbo kobilarna Lipica in se ob tem preimenoval v kobilarno Lipica. Malo je zapleteno, ampak končni cilj vsega skupaj je pa ta, da imamo eno podjetje z imenom kobilarna Lipica, ki bo upravljalo tako z nalogami javnega dela, to se pravi skrb za konje, skrb za kulturno dediščino,
kakor tudi tržil pravzaprav te iste vrednote oziroma te iste storitve, ki jih lahko v Lipici nekdo potem tudi kupi. Ne? Pa tu pravzaprav pomeni, da gre zgolj za preimenovanje ali bojo tudi potrebna dejansko neka sredstva, bojo ljudje šli samo iz položaja na položaj, bojo zdaj prišli na vodilne položaje, organizacijske, neki novi ljudje? Zdaj, kar se tiče vsakodnevnega poslovanja v Kobilarni Lipica, se ne spreminja pravzaprav nič. Še vedno bomo imeli konjarje, še vedno bomo imeli jahače, kočjaže, veterinarje, natakarje, kuharje in tako dalje. Se pravi, poslovanje na dnevnem nivoju pravzaprav ne prinaša kaj velikih sprememb. Kar se tiče načina upravljanja družbe, skupščina, torej vrhovni organ, ki upravlja z potrjevanjem letnih načrtov, imenovanjem nadzornih svetov, strokovnih svetov in uprave in tako dalje, potrjevanjem letnih načrtov, planov, ostaja Vlada Republike Slovenije, ki je že danes pravzaprav generalni potrjevalec oziroma skupščina. Nadzorni svet ima danes 6 članov in z novim zakonom bo prav tako imel 6 članov. Tako da tudi tukaj nekih sprememb ni. Strokovni svet je bil že v trenutni obliki pravzaprav postavljen in je deloval. Uprava se pa, kot ste omenili tudi vi, pravzaprav tokrat širi in postaja tročlanska, pri čemer bomo imeli torej generalnega direktorja oziroma predsednika uprave, ki bo v bistvu direktor celotne družbe, in pa potem še 2 direktorja, pri čemer bo en zadolžen bolj za konjereje in konjeništvo, ter drugi direktor, ki bo upravljal z turizmom. O imenih ali kakorkoli, to se vam ta trenutek ne znam povedati, ko bo prišlo, vse skupaj je tako daleč, bodo objavljeni razpisi, na razpise se lahko prijavijo ljudje, ki imajo kompetence, ki izpolnjujejo razpisne pogoje, in potem na podlagi tega bo izbrano tudi vodstvo. Vsekakor je pa v interesu Kobilarne Lipica kontinuiteta, to se pravi, da se zastavljeni projekt in zastavljen način dela nadaljuje in da se na podlagi tega Lipica razvija neodvisno od trenutnih oblasti ali kakorkoli. Pri čemer bi rad povedal, da je zakon kot tak bil pravzaprav podprt strani vseh političnih opcij soglasno. Glasovalo je 75 poslancev in vseh 75 poslancev je tudi potrdilo predlog takega zakona, kar pomeni, da zakon vsekakor prinaša dobre rešitve. Želja tudi vseh poslanskih skupin je bila ta, da bi se politika čim manj vmešavala v poslovanje in v delovanje Kobilarne Lipica, in verjamem, da ta zakon vzpostavlja možnost nekega dolgotrajnega planiranja in dobrega poslovanja, tako uprave kot vseh nas zaposlenih. Pa je nov zakon nastal na pobudo Kobilarne ali je pobuda prišla od kod drugod? Pravzaprav bi rekel tako, da je pogovori o zakonu so zagotovo pogovori med ministrstvom, našim resornim ministrstvom, torej Ministrstvom za gospodarstvo, turizem in šport in nami, ki so ugotovili kjer so te pogovori pokazali, in skozi pogovore se je ugotovilo določene manjke pri možnostih investicije države v lastne sredstva oziroma v lastne nepremičnine. Tako da pobuda je obojestranska in tudi usklajevanje na začetku je potekalo pravzaprav tudi na ravni ministrstva in Kobilarne. Tako da ja, na ta način. Zdaj, večkrat ste že omenili, torej po eni strani skrb za konje, za kobilarno, na drugi strani turizem. Ali gre lahko Lipica v eno ali drugo smer, hoče iti v obe smeri hkrati, in ali je to dobro, ali mogoče do neke mere tudi škoduje, naprimer zdaj v času množičnega turizma. Vemo, da živali so vendarle precej občutljive. Kako gre to z roko v roki, torej turizem in konjereja? Dobro, mislim, da smo primer dobre prakse, vam bom tudi povedal, zakaj. Alfa in omega Lipica je konj. In tu lahko končava to vprašanje. Konj je glavna dobrina, v bistvu vrednota, je kulturni simbol, če hočete z ekonomskega vidika, je primerjalna prednost. Lipica ni postavljena ob morje, Lipica ni postavljena v gore. Naprej, v Lipico ne prijete, ker je vroče, ali pa ker je mrzlo, pa bi šli smučati. V Lipico prijete zaradi konja. In absolutno na prvem mestu našega poslovanja je skrb za konja.
To nam nalaga tudi zakon, to nam nalaga tudi v bistvu naše poslanstvo, naša vizija in iz tega zornega kota ni vprašanje, kaj bi bilo spredaj. Zdaj, ali vam pa uspeva to združevati? Bomo mogoče še en primer dal. Torej, turizem v Kobilarni Lipica se začne nekje v leta 1955, recimo v 50 letih. Morate si predstavljati, da so ljudje prišli in si ogledali Kobilarno Lipica in ko imate vi avtobus ljudi, po vsej verjetnosti te ljudje prej ali slej bojo hoteli nekam lulati. Torej smo mogli zgraditi prostore za obiskovalce, znotraj katerih se dalo opraviti to. Potem si ljudje zaželijo nekaj popiti in nastane prve gostilne. In potem počasi ljudje leta 70 ugotovijo, da je bilo v Lipici fajn mogoče tudi prespati. In se že torej 54 let nazaj v Lipici zgradi prvi hotel. Nato se leta 73 zgradi bazen, leta 1980 se zgradi drugi hotel. To se pravi, potreba po gostih, po prostorih ali pa storitvah za goste je vzniknila iz vedno večjega števila in zanimanja obiskovalcev že 50 let nazaj za Kobilarno Lipica. In turizem Kobilarne Lipica skupaj s turizmom Škocjanskih jam na nek način postane motor gospodarstva turističnega celotne regije Kras in Brkini. Če pogledamo med Koprom in Postojnsko jamo, sta Lipica in Škocjanske jame pravzaprav verjetno najbolj znani slovenski turistični destinaciji. To se pravi, odmik turizma od Kobilarne Lipica je v današnjih razmerah nemogoč. Zaposlenih je v Kobilarni Lipica več kot 150 ljudi, proizvedemo 40.000 nočitev letno, imamo več kot 100.000 obiskovalcev na leto. To se pravi, pomen turizma je, ne moremo ga izpodbijati. Ne. Je pa ključno tudi to, kar ste omenila, in sicer trajnost. In sicer trajnostno delovanje in upravljanje z viri, turističnimi viri v regiji. Množični turizem je v Sloveniji lahko izziv, v Lipici zaenkrat še ni, nismo še pri številki, verjamemo, da bi podvojena številka od te, ki sem jo omenil, lahko predstavljala že večje izzive. Predvsem pa moramo razmišljati o načinih, kako bomo uspeli sezono pravzaprav razpršiti. Se pravi, da ni, torej, če pogledamo številke, mi imamo 100.000 obiskovalcev na leto, od tega verjetno 2/3 ustvarimo v 4 oziroma 5 mesecih. To se pravi, sezono je treba ali podaljšati, ali ugotoviti, na kakšne načine lahko mi to pravilno razporedimo. Ob tem pa, da je pravzaprav zimsko obdobje ne počitek samo za goste, ampak počitek tudi za konje. To se pravi, res je, da v recimo 5 mesecih ustvarimo te številke, potem imamo pa tudi daljše obdobje, znotraj katerega si tako konji kot ljudje lahko odpočijejo. Tako da priložnosti za pravilno delo na področju turizma je še veliko, vsekakor je pa celoten postopek turističnega obiska Kobilarne Lipica narejen na način, da je čim manj invazivno za živali. Tukaj sem mislila, mogoče se še nanašati recimo na komentar Veronike Rupnik-Ženko, ki je napisala komentar z naslovom Bodo do 450. obletnice biser zloščili. Zapisala, da sta se sicer novemu zakonu uprli tako stroka kot lokalna skupnost. Predvsem pa tudi me je zanimalo, ali ste to zaznali, mislite, da je temu res tako? Torej, če se nanašava spet nazaj na zakon, ki ravno tudi spet poudarja po eni strani neprofitnost, po drugi strani pač turistično dejavnost, kobilarno. Zdaj govoriva, kot da vse bo šlo na bolje, ampak nekateri pravijo torej očitno, da temu ni tako. So tudi do vas prišli takšni komentarji? Zdaj, konkretno z izjavo gospe, ki ste imeli, nisem seznanjen in nisem prebral. Se pravi, da bi Lipico zloščili. Predvidevam, da bi moglo biti v interesu vseh Slovencev, da Lipica dobro posluje. Ne nazadnje, ravno danes so me klicali z ene osnovne šole slovenske, da odhajajo 3 dekleta na tekmovanje v angleščini in če bi jim lahko posredovali kaj materialov, da predstavijo bisere, kulturo Slovenije, torej na Švedskem. In ravno iz tega zornega kota mislim, da loščenje ni pravi izraz, ampak bi rekel, da je tukaj bolj skrb investicije in vzdrževanje stanja v najboljšem možnem nivoju. Vsekakor so za to potrebna sredstva in vsekakor določen del sredstev je treba ustvariti na trgu, to se pravi skozi turizem.
Zdaj, kar se tiče pa sodelovanja pri pripravi zakona oziroma sodelovanja ali komentarjev o delovanju tako, pred sprejetjem zakona je šel zakon skozi vse parlamentarne procedure, ampak še pred tem je bilo usklajevanje z lokalno skupnostjo, torej z župani, z občino Sežansko, s ponudniki na Krasu, pravzaprav precej. Nenazadnje imeli smo okroglo mizo v Lipici, potekalo je formalno srečanje v Sežani. Zakon je bil v javni obravnavi, k komentarju zakona je bila povabljena tudi civilna iniciativa za Lipico. Tako da mislim, da je kar veliko ljudi imelo, oziroma struktur imelo možnost predstaviti svoje poglede na zakon. V kakšni meri so se te recimo predlogi upoštevali, vam ne znam povedati, namreč predloge je pridobivalo ministrstvo, mi smo v končni fazi tudi le eden od deležnikov, ki je lahko dajal svoje predloge, tako da kaj je bilo sprejeto, kateri so predlogi, ki morda niso bili sprejeti, sam ne vem, ampak mislim pa, da se je relativno dosti upoštevalo in vključevalo tako strokovno javnost kot lokalno skupnost. Zdaj, zakon na področju konjereje in konjeništva prinaša sicer določene dikcije, ampak bistvo zakona in bistvo nalog, ki jih zakon nalaga novemu podjetju Kobilarna Lipica, pravzaprav ostaja skrb za konje. Tako da mislim, da na tem področju ne vem, če lahko govorimo ali o loščenju, ali o nestrinjanju, ali neupoštevanju. Mogoče samo še en citat, ki gre pa za oceno stranke SD. Omenili ste že, da se pravzaprav celoten parlament je zakon podprl, ampak recimo tam so se pa vprašali, citiram, slabost obstoječega modela je bila predvsem v tem, da državi kot lastniku ne omogoča vlaganj v turistično in drugo infrastrukturo, kar pa je nujno za razvoj tržne dejavnosti. In sprašujem se zdaj, ali niso te besede po eni strani v nasprotju z neprofitno naravnanostjo, ki jo predvideva nov zakon? Ne vem, če nov zakon predvideva neprofitnost, nov zakon predvideva samo vzdržnost. To se pravi, naloge skrbi za čredo ostajajo pravzaprav financirane iz proračuna. Tako da ta del se spet tudi z vsega zornega kota ne spreminja. Zdaj, investicije v last Republike Slovenije lahko razumemo kot investicije v nepremičnine, ki v bistvu so dejansko last Republike Slovenije. Morate vedeti, da je cela Lipica last Republike Slovenije. Pravzaprav Kobilarna Lipica nima niti enega konja v lasti. Kobilarna Lipica nima v lasti tudi nobene nepremičnine. To se pravi, ko govorimo o vlaganjih, o investicijah, govorimo torej tukaj o možnosti, da lastnik vlaga v svoje lastno premoženje mimo v tem primeru upravljalca. Tu so bili določeni izzivi s prejšnjim zakonom, namreč holding Kobilarna Lipica kot tak nima lastnih sredstev, ki bi jih lahko ali zastavil za pridobivanje recimo posojil. Tukaj pa v bistvu govorimo o tem, da upravljalec najema posojila za potrebe vlaganja v nepremičnine lastnika. In zakon to nekako obide in omogoča, da lastnik neposredno vlaga v svoje lastne nepremičnine. Konkreten primer recimo Hotel Klub, ki ostaja pač tudi še kot pravzaprav zaščitena kulturna dediščina arhitekta Vojteha Ravnikarja. Prostor, ki ga bo zagotovo v prihodnje treba urediti, in celoten Hotel Klub, zgradba je pravzaprav v knjigah Republike Slovenije. In tukaj se pogovarjamo torej o tem, kdo bo investiral v obnove oziroma kdo bo investiral v vzdrževanje in izboljšanje nepremičnin. Ob tem je pa treba vedeti, da že danes država skozi potrjevanje letnega načrta dela Kobilarne Lipica investira v obnovo objektov, ki so namenjeni reji konj. To se pravi, mi smo v preteklih letih obnovili hleve, strehe, kjer se je dalo skladno z Zavodom za varstvo kulturne dediščine okna, hipodrom, drenaže pod manežami, letos je planirana investicija v prostore jahačev. Se pravi, naloge, ki izvirajo iz recimo temu javnega značaja našega poslovanja, so že danes financirane iz države. Seveda pa tukaj vprašanje še kaj narediti s celotnim turističnim delom in zakon to ureja.
Saj, zdi se, kot da če je to tako ali tako v lasti države, zakaj je potem potreben nov zakon, da se spremeni torej, način investiranja? To pomeni, da namesto na letni ravni boste imeli mogoče tudi na večletni ravni možnost tega potrjevanja. Bo to hitreje oziroma ali bo hitreje? Mislim, da tukaj vstopamo na področje spet, ki je vezano na politiko, na katero se jaz kot tako ne spoznam. Vsekakor zakon odpravlja določene anomalije, ki ta trenutek niso omogočale, dajmo reči, verjetno dovolj hitrega in zadostnega investiranja, in zakon torej pripelje do tega, da lahko to stvar dejansko hitreje izvedemo. Sicer pa, ko ste že omenili, veliko investicij vas čaka, nekaj jih je tudi že bilo. Nekateri se pa potem recimo takole vprašajo, zakaj je recimo potrebna nova jahalnica, ne? V smislu, pesek je pesek, verjetno je bilo treba samo spremeniti oziroma zamenjati stole na tribunah, ampak kakšni so pravzaprav trendi? Verjetno so tudi pri jahalnicah trendi, kaj je dobra nova jahalnica spreminjajo. Kaj recimo konkretno ste vi naredili s to, ki ste jo odprli v začetku leta? Ja, če bi bil samo pesek, ne, pa že tega je dosti. Morate vedeti, da to so kubiki in kubiki peska, to ni peskovnik doma, ampak je res potrebna velika investicija. Zdaj, zgradba, jahalnica je iz leta 1973. Standardi gradnje, standardi električnih napeljav, standardi prezračevanja so se v bistvu močno spremenili v zadnjih 50 letih. Med drugim se je pri gradnji nekoč uporabljalo materiale, ki so danes vprašljivi z zdravstvenega zornega kota. Azbest konkretno? Recimo, ja. In težko je zagotavljati idealne pogoje dela za naše sodelavce, če vemo, da zgradba ni takšna, kot bi mogla biti. Tako da pri prenovi jahalnice ne moremo reči, da je šlo samo za zamenjavo peska, ampak lahko rečemo, da je šlo za kar na konkretno sanacijo, torej zamenjala se je strešna kritina v celoti, obnovili oziroma utrdili so se nosilci za streho, kot ste omenili sama, so se uredile tudi tribune, ob tem, da smo obnovili sanitarije za obiskovalce, uredila se je kontrola pristopa v jahalnico, uredila se je v bistvu razstava kočij, to se pravi, da se je kočije premaknilo na prostor, da se jih gosti lažje ogledajo, ob tem pa potem govorimo seveda tukaj potem priključek na kanalizacijo, v bistvu nove vodne inštalacije, toplotna črpalka nova, z namenom, da lahko naši sodelavci, ki se ukvarjajo s konjeništvom, trenirajo tudi v zimskem obdobju v temperaturah, ki niso blizu ledišču, sicer tako nizke nikoli niso bile, ampak hladnih temperaturah, da jim danes omogočimo boljše pogoje. Do določene mere se je uredila razsvetljava. Kar se tiče novih standardov, bi pa rekel, da smo predstavo in delo naših sodelavcev uspešno nadgradili s pomočjo nove audio-video opreme. To se pravi, da se v jahalnici nahajajo 3 nova platna in 3 novi projektorji, prilagojena za delo tudi v prostorih, kjer je veliko prahu in peska. In da smo pred odprtjem jahalnice z našimi sodelavci posneli takšne zelo prijetne videe, ki prikazujejo vsakodnevno delo s konji, in na ta način obiskovalcem, ki prihajajo v Lipico, pravzaprav obogatili izkušnjo, se pravi, da med eno točko in drugo uspejo pogledati minuto in pol do 2 minute dolg filmček, ki prikazuje kočijaža pri svojem delu, ki prikazuje jahača, ki se pripravlja na jahanje in podobno. Jahalnico smo uspešno odprli 26. januarja letos. Častna govornica je bila tudi predsednica Republike Slovenije. Bi pa rad pohvalil tudi sodelovanje lokalnega pevskega zbora. Tukaj veliko delamo na področju sodelovanja z lokalno skupnostjo. Tako da verjamem, da bo jahalnica poleg prostora, v katerem se bojo odvijali naši treningi, predstave, da bo tudi prostor, kjer bo možno skupaj z lokalno skupnostjo graditi še kakšne dodatne vsebine, ki mogoče niso primarno mišljene za uporabo v jahalnici. Glede na, če se malo pošalim na tisti komentar, bodo Lipico zloščili do 450. obletnice, ta čaka vas še čez 6 let. Je vseeno mogoče v vašem načrtu nekako vsaj za nekaj časa obnovo do takrat doseči? Se verjetno je treba ves čas nekaj obnavljati, ampak vsaj neko to glavno obnovo, ali mislite torej do leta 2030
urediti, da bo vse, kar imate zdaj načrtovano, obnovljeno? Veste, Lipica je tako velika, da ko na enem koncu mislite, da ste končali, morate spet od začetka začeti. Mi imamo 311 hektarjev, to je nešteto število dreves, ki jih je treba urejati. To so 110 hektarjev pašnikov, ki jih je treba kositi, ki jih je treba pripravljati, vzdrževati, več kot 11 km ograje, ograd, ki jih je treba tudi brusiti, pobarvati in tako dalje. To vam govorim zdaj, nismo še sploh prišli v jedro kobilarne, ne. Muzej Lipikum je bil postavljen kot interaktivni muzej leta 2012. Interaktivnost se je verjetno v zadnjih 12 letih nekoliko spremenila, tako da je potrebno razmišljati o obnovi nečesa, kar je bilo obnovljeno 12 let nazaj. Mislim, da bi načrt do leta 2030, ko bo 450. obletnica, vključeval predvsem obnovo bazenskega kompleksa. Ta je nujen, ta tudi danes kazi pogled iz hotela Maestoso, ki smo ga obnovili leta 2021. Tako da pravzaprav vzdrževanje še veliko potrebnega, gradnja senice, obnova odvodnjavanja na hipodromu, projektov je pravzaprav veliko, kar nekaj nam jih sugerira tudi narava na nek način, ne. Lanske poplave, obilne deževja so prizadele tudi kobilarno Lipica, leto prej hude suše in požari so prav tako na nek način nam pokazali, da moramo delati še na vodnih zalogah. Se pravi, sproti se izlušči tisto, kar so prioritete in se potem v tekočih letih, tekočem letu ali naslednjem letu skladno s potrjevanjem letnega plana dela te stvari potem tudi proba pridobiti sredstva in investirati v obnove. Tako da do leta 2030 za 450. obletnico imamo torej prednostne naloge tako na področju konjereje, konjeništva, kakor tudi na področju razvoja turizma. Zdaj, v kapitalizmu ponavadi govorimo tudi o širjenju, nenehnem napredku in tako. So tudi vaše, po eni strani tako zmožnosti, kot tudi načrti, da bi tudi Lipico v prihodnje širili? In ali sploh obstaja možnost za to širjenje, glede na to, da vendarle vedno več ljudi tudi živi po okoliških lokacijah? Zdaj, če mislite z vidika širjenja prav posestva, je relativno nemogoče. Pač govorimo o urejanju pašnih površin. Sicer je v zgodovini kobilarna Lipica dejansko bila, posestvo kobilarne Lipice je bilo nekoč dvakrat večje od tega, kar je danes. Danes je pravzaprav okolica Lipice pogozdena in bi verjetno investicije v nove pašne površine predstavljale kar velike izzive, tudi z vidika pridobivanja zemljišč in tako dalje. Nenazadnje ne smete pozabiti, da na eno stran mejimo na kamnolom, na drugo stran na Italijo, tako da pač težko je kam še iti in mislim, da tudi te ambicije ni. Kar se tiče širjenja poslovanja, COVID nam je pokazal neke recimo priložnosti in nakazal. Kobilarna Lipica je vseeno ogromno področje, na katerem se ljudje lahko sprehajajo po drevoredih, ki so pravzaprav kilometre in kilometre dolgi, in smo v bistvu takrat upeljali mogoče nov način spoznavanja, se pravi recimo ogled po drevoredih, ne samo ogled jedra. V lanskem letu smo odprli novo tekaško stezo, ki gre pravzaprav okoli jedra kobilarne Lipice, to je 6 km poti, na kateri se spoznate z lipiškimi in kraškimi pojavi. Leta 2021 smo odprli nov hotel in mogoče na ta način razširili poslovanje. Namreč hotel je podvojil kapaciteto sob, če smo jih prej imeli 69, jih imamo zdaj 139. Tako da v bistvu v grobem lahko govorimo o ideji novih projektov, mogoče o ideji novih vsebin, o širjenju, fizičnem širjenju na druga področja pa bolj težko govorimo. No. Tako. Pa vam zdajšnje število pašnikov omogoča, da ste, kar se tiče sena, samopreskrbni? Ne, nažalost ne. Lipici proizvedemo približno tretjino sena, ki ga potrebujemo za krmokon. Pri ostalem uspešno sodelujemo z lokalnimi dobavitelji, se pravi z kmeti iz okolice.
in z njihovo pomočjo potem dosežemo kvoto, ki je zadovoljiva, zato da lahko pač trenutno število črede konj tudi vzdržujemo skladno s tem, kar nalagajo stroka, navodila in v končni fazi tudi zakon. Mimogrede, zakaj se pravzaprav imenujete kobilarna? Pogosto slišimo o plemenskih žrebcih, ki so tisti glavni, veliki, če se ne motim, od enega plemenskega žrebca dalje, sploh govorimo o tistih tako rekoč pravih lipicancih. Zakaj potem takem vendarle v imenu kobilarna, ne pa konjereja, recimo? To so sicer verjetno bolj etimološka vprašanja. Zdaj v slovenščini arhaično poznamo izraz konjarna, ki se sicer nakazuje na prostor hlev, pa vozarna recimo, to so izrazi, ki pa sicer so izven praktične uporabe. Tako da poznamo tudi izraz konjušnica, ki sicer nakazuje ponovno hlev prostor, največkrat v kakšne vojaške namene. Kobilarna je pač slovenski izraz, znotraj katerega poznamo prostor, okolje, v katerem se ukvarjamo z rejo konj. Verjetno angleški izraz stud farm je že bolj vezan na moški del populacije, kakor tudi italijanski v določenem pogledu, recimo skuderija, pri čemer pa je dejansko okolje, kot je kobilarna Lipica, recimo v italijanščini prevedeno kot allevamento, to se pravi spet reja na nek način. Kobilarna Lipica je kobilarna Lipica že desetletja, tako da to je izraz, ki v Sloveniji ustaljen za prostor, kot je pač prostor, kjer se poteka reja konj. Zakaj pa je lipicanec tako pomemben? Vemo, da je mogoče najbolj slavna, zagotovo pasma v Sloveniji, ampak kaj je tisto, kar ga dela tako posebnega? Je to samo sprememba barve? Verjetno ne. Sprememba barve je zagotovo ena od njegovih posebnosti. Lipicanec je značajsko posebna žival, svojeglav, temperamenten, po drugi strani delaven in kot tak zelo primeren za visoko šolo jahanja. Skozi stoletja se je oblikovala ta pasma. Moramo vedeti, da lipicanec je kulturna pasma, se pravi ustvarjena pasma, katerega osnova je kraški konj, katerega osnova sta kraški in španski konj, ki so se mu kasneje pridružile še linije iz drugih okolij, španske, italijanske, ne nazadnje tudi arabske. Pravzaprav lipicanec je bil na nek način rejen za potrebe dvora. To se pravi, da se je bolj kot skozi zgodovino, bolj kot njegove atletske, če rečemo temu hitrostne sposobnosti, iskalo predvsem sposobnosti izvajanja poslušnosti in izvajanja določenih tudi vojaških nalog. Potem lipicanci so bili skozi stoletja zelo znani kot vlečni oziroma konji za kočije, za vprege, vprežni konji, in na ta način postali tudi precej cenjeni. Populacija lipicancev danes v svetu je relativno majhna. Imamo okrog 10.000 osebkov po svetu, od tega jih je 1000 v Sloveniji, malo manj kot 1000 v Sloveniji in polovica od tega recimo nekje v kobilarni Lipica. To, da konj menja barvo, to je sigurno ena od posebnosti, predvsem takšna, ki je zanimiva za turiste, namreč ko pridejo ali pa za osnovnošolce slovenske, ko pridejo v Lipico in vidijo temne žrebičke, kako se igrajo, in na drugi strani te svetle mame, bele mame, to je pravzaprav posebnost iz zornega kota, da naši konji osivijo. Pravzaprav lipicancev ne bi smeli imenovati beli konji, ampak sivi konji. Namreč značilnost belega konja bi bila, da se žrebi bel in potem ostane bel celo življenje. Po drugi strani imamo pa lipicanca, ki se žrebi temen in osivi in torej postane svetu skozi rast v svojem življenju. Lipicanci so prav tako simbol, eden od simbolov republike, ne nazadnje so upodobljeni tudi na evrskih kovancih. Z lipicanci se identificiramo Slovenci, jih imamo za enega od naših simbolov, za enega od naših ponosov, in zato je tudi prav, da smo del javne debate, ko se pogovarjamo o dobrobiti konj, o dobrobiti Lipice. Namreč cilj vseh nas, ki delamo v Lipici, mora biti, da smo vsi Slovenci ponosni na koncu na to, kar Lipica predstavlja in kar konj lipicanec predstavlja.
Kako pa recimo pravite pri vas, je lipicanec torej res iz Lipice, bilo je veliko teh debat, ali je pravzaprav iz Dunaja, iz Španije, odkot točno prihaja? To so zgodovinske debate, ki so na nek način malo že postavljene v preteklost. Lipica kot kraj je prostor, ki se nahaja na Krasu. Konjereja oziroma reja lipicancev se je začela na prostoru vasi Lipica, torej nekoč obstajala gostilna, ki se je reklo pri Lipici in odtot potem celotno ime tega razvoja. Vsekakor so v prvotni fazi, če lahko temu rečemo, investirali v Kobilarno Lipica pravzaprav avstrijsko plemstvo, takrat še niti ne avstro-ogrsko, ampak avstrijsko plemstvo, in Avstrija na nek način, ali avstrijski cesarstvo je na nek način pravzaprav skrbelo za Lipico svojih prvih 350 let obstoja z vmesnimi menjavami oblasti, ko so prišli na oblast Francozi, pa Angleži, pa na to nekaj časa Italijani. Ampak Lipica je vedno bila na tem delu sveta in konji so dobili ime po tem kraju. Je pa res, da so odhajali potem na dvor v Avstrijo, tako da danes je, hvala Bogu, reja lipicancev, se pravi to, kar se s konji dela in način, na katerega se s konji danes dela, vpisano na UNESCO seznam, svetovni seznam nesnovne kulturne dediščine. Tako da danes lahko govorimo o tradiciji, ki je pravzaprav svetovne narave, tudi sodelovanje z kobilarnami iz drugih držav je zgledno in na ta način je pravzaprav prav, da vsi na svetu razumemo lipicance kot del naše dediščine, svetovne dediščine. Tako je tako čislan, tako varovan, se nekateri, recimo sploh tisti, ki se borijo za pravice živali, pritožujejo, da je dresura konj lahko tudi mučenje živali. Kaj menite vi? Sedaj, kaj delajo drugje po svetu z vidika dresure, ne vem. Se pravi, na načine, na katere delajo s konji drugod, tudi nimamo vpliva, razen tega, da pač vsekakor svetujemo k temu, da je s konji treba delati na najboljši možen način. Kot sem pravkar omenil, tradicija reje in dela z lipicanci je bila 1. decembra 2022 upisana na UNESCO seznam nesnovne kulturne dediščine. Lahko si predstavljamo, da vpis na tako pomemben seznam ne doleti nekoga, ki z živalmi dela slabo. To se pravi, da je delo vseh zaposlenih v Lipici, začnimo pri kovaču, ki obuje konja, veterinarju, konjarju, ki vsak dan poskrbi za konjev hlev, za njegovo krmo, za njegovo čistočo, na končni fazi jahaču, ki vsak dan s tem konjem trenira. Jahanje Lipiške jahalne šole pravzaprav ni mučenje živali, ampak je pravzaprav, sploh ni mučenje živali, ampak je pravzaprav poudarjanje elementov, ki jih živali na nek način že same izvajajo v naravi. In verjamem in lahko potrdim, da v Lipici nikakor ne moremo govoriti o tem, da bi mučili živali. Ampak ohranjamo način dela, ki se je pravzaprav uveljavil skozi stoletja, ki se je seveda tudi izpopolnjeval skozi stoletja, do tega, da danes pač nudimo in konjem in zaposlenim najboljše možne pogoje, da lahko pravzaprav uživajo v jahanju, da lahko uživajo v delu s konji, da se lahko vsakodnevno učijo s konji, učijo od konjev in dvomim, da to spada v kategorijo mučenja. Ko govorite recimo o jahačih, to pomeni, da so jahači, ki tako, če grejo na tekmovanje, jahajo prav pod imenom Kobilarne Lipica ali jahajo pod svojim imenom. Kako jahači pridejo do vas? So konji potem vaši, njihovi? Konji so od Republike Slovenije. Morate si predstavljati, zdaj kar se tiče tekmovanj, če vam najprej to odgovorim, lahko smo ponosni na to, da smo ravno prejšnji vikend v Lipici izvedli državno tekmovanje v jahanju, znotraj katerega so po dolgih letih spet nastopali jahači Kobilarne Lipica, ki so zaposleni v Lipici, na konjih, ki so lipiški konji iz Lipice. Dolgo leta tega ni bilo, tako da pač obujemo ponovno na nek način ta tekmovalni pridih. Kar se tiče pa jahačev, zdaj šole za jahača kot take ni, se pravi, da bi vi študirali jahanje. Proces jahača je ponovadi ta, da se v mladih letih nekdo navduši za jahanje, zahvaljujoč mami, očetu, babici, starejši sestri, bratu.
in potem nadaljuje razvoj oziroma učenje jahanja znotraj različnih šol, ki so na razpolago v Sloveniji in okolici. Kasneje, v kasnejših letih se pridobijo licence od Konjeniške zveze Slovenije, s čimer se izkaže na nek način znanje, razumevanje tako konja, kot dela s konjem, kot jahanja. V Lipici se jahači zaposlijo, to se pravi, vsi jahači v Lipici so naši zaposleni in kot sem rekel prej, tradicija je pravzaprav prenos potem znanja tudi od starejših jahačev na mlajše. To se pravi, da visoko šolo jahanja na nek način predajajo izkušenejši jahači, ki niso nujno samo slovenski, potem tudi na mlajše jahače in se potem na nek način vzdržuje znanje in način dela. Konji so pa, kot sem rekel, slovenski, torej od Republike, in jih imajo jahači v treningu. Zdaj, kako to izgleda? To so, če hočete biti jahač, morate imeti radi živali. Težko postanete jahač, če vam konj ni všeč. Namreč, konj je čuječe bitje in med jahačem in konjem se razvije odnos, se razvije neka vez, ki je neprecenljiva. Zato jahači ponavadi s konjem pričnejo, torej se trening jahača s konjem začne nekje med 5. in 7. letom. In če sta konja ali jahača? Konja, vsekakor je. In sta potem v bistvu v skupnem procesu ali pa v nekem skupnem sodelovanju lahko tudi 15 let. In morate si predstavljati, da se v 15 letih vsakodnevnega dela, srečanja, popravljanja, učenja stkejo res posebne vezi. Tako da jahanje je verjetno v prvi fazi bolj ljubezen do konja, do dela z živaljo, kot pa nek poklic. Tako da jaz mislim, da jahači so res prvaki v tem, kar delajo. Njih pa lahko najdete. Njih pa morate vedeti, da marsikdo, ko pride do 18. leta, se je treba počasi odločiti, bom doma, grem študirati, kdo bo skrbel za konje, ki jih imamo doma. Na ta način iz populacije, ki jaha, seljak, tisti, ki so pripravljeni se zaposliti kot jahači, kar precej zoža, ne. Tako da, ja. Odkud jih potem vi dobivate? Gre to večinoma za jahače iz tujine, za domače jahače? Ne, večinoma gre za domače jahače. Veseli smo vsakega jahača, ki je pripravljen se pridružiti Kobilarni Lipica. Imamo tudi različne potem veje jahanja, to se pravi, imamo visoko šolo jahanja v Lipici, imamo potem tudi turistično enoto. Turistična enota na nek način skrbi bolj za učne ure, spoznavanje otrok z konji, torej skozi programe Stik s konja, svet jahanja, delavnice s ponji. Imamo sicer tudi nekaj sodelavcev iz tujine, iz Italije, večinoma pa govorimo o domačih jahačih, ki se vozijo pa potem skoraj da vse povsod. Imamo pa tudi to možnost, da v Lipici namestimo ljudi. Torej, če se kdo odloči, da bi rad v Lipici v enem od naših stanovanj oziroma stanovanj, ki so na razpolago zaposlenih, živel, ima možnost potem tudi te opcije, da se pravi, da se ni treba vsakodnevno voziti recimo iz Nove Gorice ali pa iz Ljubljane ali pa mogoče celo iz Celja. Kaj pa vi tudi jahate? Jaz sem amatersko jaham. Moram sicer iskreno povedati, da bom uporabil enega od naših pregovorov, Kovačeva kobila je zmerom bosa, ne? Bliže ko si konjem, manj imaš časa, ampak hvala Bogu, imam sodelavce, ki me vsake toliko spustijo na konje. Nisem, kako bi te rekel, prvak, ne? Ampak sem bolj na repu našega znanja, ampak ja, vsake toliko se uspem spraviti na konje in mogoče odjahati v maneži, v varnem okolju, s profesionalnim učiteljem, ki ve, kaj mi mora reči, da pravilno naredim, ne. Takole še za konec, boste 444. obletnico ste že obeležili, pa vendar bojo takole do konca leta še kakšni dogodki na to temo? Ja, vsekakor. Eden od ključnih dogodkov je septembra, to se pravi 15. septembra, v nedeljo organiziramo dan Kobilarne Lipica, ki je eden izmed naših 3 največjih dogodkov. Predtem imamo pa še v prihajajočem vikendu tekmovanje, mednarodno tekmovanje v jahanju. Skupaj z lokalnim zavodom za šport, turizem, prosti čas organiziramo Martinov tek, potem praznovali bomo dan športa,
Ob tem je ključno povedati, da imamo letos tudi organiziramo lipiški oziroma lipicanski šampionat. To bo izbor za najlepšega lipicanca. Potem bomo organizirali srečanje rejcev lipicancev, se pravi, aktivnosti do konca leta je še veliko. Vabim vaše gledalce, da si ogledajo tudi našo spletno stran, kjer so vsi naši dogodki tudi razpisani, predstavljeni in lahko kaj pogledajo. Mogoče vendarle samo še eno vprašanje, ko ste prej že omenili, da je populacija lipicancev na svetu sorazmerno majhna. Je tukaj mogoče kaj strahu, da bi se preveč razmnožili bratje in sestre med seboj? Bi bilo to škodljivo za konje? Plemenski žrebci imajo kar nekaj potomcev. Vsekakor. Ampak tukaj pa potem ključno tudi zgledno sodelovanje z ostalimi kobilarnami. Namreč sodelovanje Lipice z ostalimi državnimi kobilarnami, če vzamemo samo za primer s temi, s katerimi smo skupaj vstopili na UNESCO seznam, ni bil to zdaj samo enkratni projekt, dajmo se vpisati pa pozabimo, ampak je cilj sodelovanja na področju učenja kadrov, izmenjave dobrih praks in v končni fazi tudi izmenjave genetskega materiala. To se pravi, konjereja v Lipici imamo strokovnjake, ki se ukvarjajo z planiranjem reje konj. To se pravi, da probamo se izogniti ravno temu, kar ste vi omenili, da ne bi prihajalo do mešanja rodov, ki so si preblizu, in zato je treba kdaj poseči tudi po žrebcih, ki so v drugih kobilarnah. To se pravi, da je žrebec, ki recimo v Avstriji, v Pibru, pride v Lipico, kjer v enem letu mogoče oplodi določeno število kobil, ravno zaradi tega, da se genetski material potem ponovno na nek način razprši in da se potem dolgoročno lahko spet vključi lipiške konje. Še vedno govorimo o populaciji lipicancev, še vedno govorimo o populaciji lipicancev, ki so tako ali drugače neposredno povezani na izvorno matično kobilarno v Lipici, torej mogoče smo pred časom, se je določena veja premaknila v Avstrijo in se je zdaj že dovolj časa menilo, da se nekdo iz te veje lahko spet priključi čredi, ki jo imamo v Lipici. Sodelujemo še s kobilarno na Madžarskem, Romuniji, Italiji, na Hrvaškem, tako da v bistvu se skuša na ta način zagotoviti raznolikost genetskega materiala. Odlično, ja, lepo hvala, da ste danes prišli sem in nam podali kar nekaj novih informacij. Vso srečo s kobilarno tudi naprej, podkov za srečo imate kar nekaj, tako da v to ne dvomim. In pa se vidimo, kaj pravite, da najbolje ne v ponedeljek, ampak kateri drug dan. Tako, vabljeni v Lipico, pravzaprav vse dni, ampak v ponedeljek smo mogoče malo bolj v okrnjenem programu. Drugače pa vsekakor v Lipici se vsak dan veliko stvari lahko naučite, tako da vrata so odprta, vedno dobrodošli vsi. Hvala lepa za obisk v studiu. Hvala vam. Tako, dragi gledalci, nadejam se, da ste izvedeli nekaj novega o Lipici, če ne pa vsaj o novem zakonu, ki so ga že sprejeli in bo malce spremenil ne toliko obiskovalsko izkušnjo kot bolj organizacijsko. Vsekakor do prihodnjič, lepo se imejte in se vidimo spet na Megafon TV.